Nisem zihar, da je ni razumel, če je dojel tega Platona zanj. Pena mi najeda s tem Platonom. Pa lepo piše tam, da če se človek preveč posveča sam telesu, ostane trd. Pa divji. Po drugi strani pa res tudi prav, da je nevarno, če se pa sam z duhom ukvarjaš, pa lahko rataš tak malo mlahal. Pa nikakav. Ej, veš, kva razmišljam, ne? Kako bi človek to istočasno, to duh, telo, naenkrat? Dobar dan. Dve kartele, pa prosim. O, super. Lej, ta je tudi lej zanimiva, ne? Ha? A ni fina, ne? Kompozicijsko, le? Tako neusiljiva, ne? Barve lepe, ne? Cel boljš tako, ne? Ja, pa to čist nekaj drugega pa pride, ne? Če tako gledaš. A pa tako, le? Kot je bolj všeč? Barvno bolj pride tako, ne? Bolj tako, ne? Ma dobro, je. Okej, okej, ajde, zašli vas, ne? Kam? Čaki tle malo. Ajmo naprej.